Kako pospešiti razvoj podjetniškega DNK-ja? Prvi način, s pravimi vprašanji. Začnite spraševati sledeča vprašanja, spodnja vprašanja, ki jih bom zdaj kmalu povedal. Kaj ti tako boste vesolju sporočili, da ste pravi kandidat za odgovore? Tudi tisto, kar ljudje navejo glede vprašanj. Če postavimo vprašanje, nam pripada odgovor. Včasih ljudje hočejo odgovore za življenje, pa nikoli ne postavijo vprašanja. In potem vesolje tako, alo, daj vpraši, ker če vprašaš, ti pripada odgovor. Ampak ljudje nikoli ne vprašajo. Dobra stvar podjetnikov je, da veliko sprašujejo. In dobra stvar duhovno močnih ljudi je, da veliko sprašujejo. Tako da, če želite rasti kot svetlobni podjetnik, potem postavljate prava vprašanja vesolju, ker s tem dajete znak, da ste pripravljeni na odgovor. In odgovori se vedno izrazijo kot podjetniško delovanje. Človek, ki ima prave odgovore, če je inteligenten, bo te odgovore vedno pretopil v delovanje. In prava vprašanja bodo pospešila odzivnost vašega podjetniškega DNK-ja za nekajkrat. Katera so zdaj ta vprašanja? Kaj me zanima? To je vedno vprašanje, ki si ga postavljate sebi. Kaj me zanima? Drugo vprašanje, kaj je pritegnilo mojo pozornost in zakaj? Kaj v tem svetu je pritegnilo mojo pozornost in zakaj je pritegnilo? Kaj je ta faktor v tej stvari, ki je pritegnil mojo pozornost? Tretje vprašanje, kako deluje svet in sistemi v njem? To se pravi, želim razumeti, kako deluje svet in kakšni so ti odvisni in soodvisni procesi, ki se dogajajo v njem. Četrto vprašanje, kaj v svetu ne deluje in kako se lahko to zboljša? Podjetniki ne gledajo samo tisto, kar deluje. Podjetniki mnogo krat gledajo tisto, kar ne deluje. Kaj ne deluje in kako lahko zdaj to zboljšamo? Ali lahko jaz to zboljšam? Naslednje vprašanje, kaj je tisto, kar imam jaz in svet potrebuje? To se pravi, kateri talent, dar imam jaz in ga svet potrebuje? In naslednje vprašanje, s kom se lahko poistovetim? Kateri so ljudje na tem planetu, s katerimi se lahko poistovetim? Sprašujte vsa ta vprašanja sprašujte non-stop. Postavljite se jih non-stop v glavi. Vsak dan v tednu, pogovarjajte se o teh vprašanjih z drugimi ljudmi, v katerikoli okoliščini ste, skozi postavljate ta vprašanja. To je prvi način, kako pospešiti podjetniški DNK. Ker ti odgovori na ta vprašanja bodo dali ključna razumevanja za podjetništvo v prihodnosti, za naslednji korak v sedanjem trenutku. In to je nujno. Drugi korak, kako pospešiti razvoj podjetniškega DNK-ja, je z razumevanjem celotne slike nečesa. To je zelo pomembno. Bodite radovedni. Večina ljudi oziroma potrošnikov na tem planetu oziroma ne podjetnikov razmišlja samo o tistem, kar vidijo oziroma tisto, kar je očitno. To je težava mnogih ljudi. Nikoli se ne vprašajo, kakšna je širša slika tega, kar opazujejo. Naprimer, nek človek vidi nekje trgovino, supermarket je tam ob cesti in ta človek gre v ta supermarket, kupi kilo banan in to je to. Nikoli se ne vpraša nič o supermarketu, kdo ga je postavil tja, zakaj ta supermarket tam stoji, zakaj glih na tej lokaciji. Ko pride pa podjetnik v supermarket, se pa ustavi in reče, aha, glej, supermarket, zakaj so ga glih sem dali? Ja, glih sem so ga dali zaradi tega, ker je tukaj glavna cesta, ker gre vsak dan 20,000 ljudi po tej cesti in to se pravi, da vsak 1% vseh teh strank se ustavi v supermarketu, kjer je dobra lokacija za supermarket. Kaj pa hiša? Aha, nepremičnina, to je bila počasih neka druga dejavnost noter, zdaj so pa s trgovino z tega naredili. Zanimivo, koliko je pa ta nepremičnina vredna? Ta nepremičnina bo najverjetneje dobivala na vrednosti v prihodnosti, glede na to, da je ful frekventna cesta pred njo. Zanimivo, to je dobra investicija. A bi lahko zdaj ob tem supermarketu še postavili kako drugo dejavnost, mogoče kako restauracijo odprli, kak lokal? Vse to podjetnik razmišlja. Dobri podjetniki celo sliko vedno gledajo. Zato, da razumejo proces, zato, da razumejo življenje. In sprašujte se ves čas o večji sliki vsega, kar vam je prekrižal pot, ker to bo avtomatsko aktiviral podjetniški um. Ne se samo odzivati na stvari,
Vprašajte se, zakaj se je neka stvar zgodila. Vprašajte se, kaj je namen širši v ozadju, kakšen je namen ljudi, ki so to stvar sprožili. Ne? Če se odpira nova letalska družba, zakaj se nova letalska družba odpira? A res toliko ljudi na novo potuje? Kdo so investitorji? Kje bo letališka steza stala? Kje bo nov terminal? Ne? Če se odpira nova tovarna, zakaj ravno tam? A so cene nepremičnin tam ugodne? Ali delovna sila tam na tistem področju? Ne? Samo sprašujte se. To sem jaz opazil pri sebi že dolg časa nazaj, da zelo veliko ljudi sprašujem. Ne vem, se spomnim, ko sem še včasih, ko sem bil še mlajši, da smo veliko hodili na Hrvaško, na morje, mene skozi zanimalo, zakaj gojite oljke, kako jih zalivate, kje dobivate vodo na otoku, ne? Če je suša, kako rešujete to, koliko od turizma prihodkov prinaša, koliko ribištvo prinaša, koliko gojenje, pridelava oljčnega olja prinaša. Sem vse to ljudi spraševal. Vedno me zanima, naprimer, ko grem nekam, kako državo na potovanje, koliko je velik hotel, ali je ta hotel bukiran, zanima me biznis hotela, ne? Zanima me, ali ljudje jejo v restavraciji, koliko sob ima, ali so vse sobe polne, kakšne so cene, da imamo občutek, kako hotel posluje. To so take zanimive vprašanja, ki pa meni pomagajo razumeti kraj, v katerem se gibam, družbo, v kateri živim in razvijajo avtomatsko moj podjetniški ne? Tako da glede vsega, kar se dogaja v tvojem življenju, se sprašuj, kakšna stvar stane, kje so jo naredili, a so jo naredili na Kitajskem, a so jo naredili v Franciji, koliko dolgo časa traja, da pride sem, koliko je proizvodna cena neke stvari, koliko je nabavna cena neke stvari, koliko je veleprodajna cena neke stvari, koliko je maloprodajna cena neke stvari, kakšne marže imajo trgovci. Vse se začnite spraševati. Iz kje nekaj prihaja? V času globalizacije po 21. stoletju na planetu Zemlja je to zelo zanimivo lahko. Ne? Tako se potem procesi, finančni, poslovni, gospodarski, politični, vse to se nekako začenja razumevati celotna slika. Naprimer, nekateri ljudje na tem planetu ne razumejo družbe, v kateri živijo, ne razumejo koncepta, kako družba deluje. Ne vejo, kako deluje zdravstveni sistem, kako deluje nepremičninski sektor. Ljudje ne razumejo, kaj je javna uprava, kaj je zasebni sektor. Ljudje nimajo teh znanj in potem so nevedni, ne znajo operirati. Mi kot podjetniki moramo poznati svet, v katerem smo. Moramo vedeti, kaj pomeni, da se je nekje vojna začela. Moramo vedeti, kaj pomeni, da je ena valuta padla, da je ameriški dolar padel. Kaj to zdaj pomeni za evro? Moramo vedeti, kaj se zgodi v času recesije. Rabimo vedeti, katere dejavnosti bojo rasle, če se prebivalstvo veča. Primer. Kaj je naslednja oblika šolstva, ki jo bo ta planet potreboval? Kaj je naslednja oblika trgovine, ki jo bo ta planet potreboval? Kaj je naslednja oblika stanovanj, ki jih bo planet potreboval v prihodnosti? Teh tisoče in tisoče vprašanj si postavljate v glavi. In to pomeni razumeti celotno sliko nečesa. Načrtno poskušajte razumeti posledice stvari. Ljudje vedno delajo stvari zaradi posledic, ki jih bo njihovo dejanje sprožilo. Današnji svet je posledica včerajšnjega sveta. Kakšna bo posledica jutri? To podjetniki gledajo. Kaj moram danes narediti, da se jutri zgodi tisto, kar si jaz želim? In če današnje posledice dobro razumemo, znamo nekako že kar malo predvidevati, kaj moramo danes narediti, da jutri dobimo želeni rezultat. To je en tak dober način. Kako še pospešiti razvoj podjetniškega DNK-ja? Razmišljanje o naslednjem koraku. Vedno gledajte, kateri je naslednji korak. In vedno gledajte, kateri je naslednji korak. In naslednji korak. To bo spodbudilo razumevanje razvoja stvari. Ljudje ne znajo upravljati poslov zaradi tega, ker ne razumejo razvoja dogodkov. Če razmišljate o naslednjem koraku, boste avtomatsko razumeli razvoj. Podjetnik razvija stvari, podjetnik ima idejo in to idejo razvija do končnega produkta ali do končne storitve. In vmes je več razvojnih stopenj. Podjetnik poskuša razumeti te razvojne stopnje. Naprimer, ena izmed stvari, ki jih jaz počnem, je, da pišem knjige. Jaz dobim idejo v glavi o neki knjigi in potem to knjigo napišem. In zdaj moram jaz razumeti razvoj te knjige. Aha,
Najprej knjigo napišem, potem jo dam v lekturo, potem dam dizajnerju knjigo, dizajner mi naredi prelom, dizajner mi mora tudi narediti naslovnico, za naslovnico rabim fotografa, rabim nekega fajn dizajnerja, da mi bo naredil neko zanimivo naslovnico, rabim univerzitetno knjižnico kontaktirati za kode za knjigo, rabim prelom oblikovati, rabim tiskarja, ali bom to izdajal v založbi, ali bom sam v založbi, potem, ko imam knjigo naprintano, kako jo bom prodal, ali bom sam prodajal, ali bom dal v distribucijske mreže distributerjev, ali bom dal v znane knjigarne, ali bom podpisal za založbo, ne? Ali kako je proces knjige, razvojni proces knjige, ali bom dal nadaljevanje knjige, ali bom naredil novo verzijo knjige, jo bom upgradeal, razvil. To je tisto, kar moram se spraševati v glavi in moram razumeti te razvojne korake. In če probate razumeti razvojne korake vsega, kar se okoli vas dogaja, se vam bo avtomatsko razvijal podjetniški Vse na tem svetu je na svoji točki razvoja in se razvija. In kot podjetniki morate to vedeti, da vsaka stvar je na neki razvojni stopnji. In večina je naučena, da razmišlja samo končno zaključeno razmišljanje. Torej, razmišljanje, ki se ne sprašuje več o razvoju. Primer, ljudje nekaj vidijo in se osredotočijo na to, kar vidijo. Podjetnik nekaj vidi in razume, da je to, kar vidi, na določeni razvojni stopnji. In da se bo to, kar vidi, jutri spremenilo in da jutri to ne bo več tam, kjer je danes. Temu rečemo vizionarstvo. Razumevanje razvojnih stopenj v prihodnosti. Tako lahko potem priložnosti jutrišnjega dneva prepoznamo, potem lahko nove biznise prihodnosti začnemo delati. Na tak način, naprimer, lahko ljudje nekako začnemo predvidevati, kaj se bo s tem svetom zgodilo. In dober podjetnik to dela in dober podjetnik je tam, kjer se dogaja ta sprememba. Zato so nekateri ljudje, ki so dobri v razumevanju razvojnih stopenj in znajo zelo dobro gledati, v kaj se bo stvar razvila, vedno v pravem času, na pravem mestu. In tukaj lahko pride zelo velika nagrada za vas in tukaj lahko pride zelo veliko vpliv podjetniški, ki ga imate za vas. Zato se mnogi ljudje vedno ujetniki določene stopnje razmišljanja in nekateri niso ujetniki določene stopnje razmišljanja. Eni ljudje obstanejo v življenju, zaradi tega, ker ne znajo opazovati razvoja življenja, eni pa razvijajo življenje, zaradi tega, ker razumejo, da se vedno nahaja naslednja stopnja. In to dela podjetnik. Podjetnik razmišlja razvojno, procesno, proba razumeti vzrok in posledico vsake stvari. In to razmišljanje o naslednjem koraku bo zelo močno okrepilo podjetniško intuicijo. Podjetniki imajo zelo močno intuicijo, včasih vidimo kakšnega podjetnika. Warren Buffett je tak, Warren Buffett je znani investitor iz Amerike. On ima zelo močno intuicijo razvito. On pogleda neko podjetje in toliko intuitivno ve, katera bo njegova naslednja razvojna stopnja. Da ve, ali bo to podjetje raslo ali bo padlo. In on točno ve, ali ga bo kupil, ali bo počakal, da ga kupi, ali bo kupil delnice tega podjetja, ali ga bo kupil pa prodal po delih. On točno ve. Zaradi tega, ker že toliko razume razvojne stopnje, ker že toliko dolg časa je njegov fokusiran na to. In če želite biti močni podjetniki, začnite spremljati razvojne stopnje vsega. Ljudi, dogodkov, nepremičnin, obstoječih biznisov, civilizacije, sistemov, vse. In potem boste lahko ključen faktor v razvoju podjetništva na planetu Zemlja.